Ojcze, bistrałada, bistrałada, bistrca, ojcze, piecze, bistrałada, bistrałada, bistrca, ojcze, piecze, bistrałada, bistrałada, bistrca. Ljudje, pridi eno vprašanje. Kako se ti zdi, kaj je življenje v Bistrci? Ok, je pri zelenih, drugi pa nekjer. Pri zelenih je ta boljše. Ljudje, hvala, živjo. Ja, kako razameš? V gostilnah ali pa če greš malo tako? Hvala. Ne, ne, mancajci mi mediko me čakajo zdaj. Dobro, hvala. Kako se vam zdi življenje v Bistrci? A, dobro, jaz sem še 25 let, ok. Dobro, da sam eno vprašanje. Ne, hvala. Zahojeno. Kako? Zahojeno. Zahojeno. Malo za svetom. Življenje v mogli. Mogli, zakaj? Ja, izmiram bolj mogli. Zakaj? Zdaj tako mladina spravlja to moglo. Z mladine prihaja ta mogla. Z mladine? Iz koga pa? Poščavno. Poščavno, zakaj? Ja. Premalo stvari za mladino. Kaj bi moglo biti? Ne vem, disko. Disko? Ja. Življenje v Bistrci, ja. V Bistrci sem zdaj trenutno, kaj vem, od junija lani, ne? Sem zaposlen v kasarni gore. Bolj malo sem zunaj. Mogoče neka diskoteka fali, ne? Za petek zvečer ali pa soboto zvečer. Drugače še kar gre, ne? Morje je blizu, lahko poleti hitro skočiš dol na obalo in se malo skopaš. Ne vem, poprečje, no? Ma ja, se mi zdi bolj zanimivo, da je, ko je bilo. Ko je bilo? Ja. Kje? Ma ne vem, posod. In v klubi, in v mlinah, in ne vem. Super, za enkrat eno. Eno? Ja. Zakaj? Zakaj se dobro je. Za mene je. Uredi. Jak te dobim še italijansko pensijo. Zabave na pretek, ne za mlade. Ja. Če ne gre, da v Sežano niso srečni. Delamo, dela pa ne je puno, ne? Kaj tudi za televizijo? Opa, oprosli. Vse lepo, življenje je lepo. Kako se ti zdi, kaj je life v Bistrci? Jaz vem, vse sem sama občinska na svete. Mislim, da bi morala tudi občina pripomoriti k tem. Samo ne vem, ki se bi pa malo tu zočiti. Mislim, še sama ne vem, ker če bi sama vedela, bi morda lahko kaj naredila, ne? Ker... Ful dobro, mega! Bullshit! Jaz mislim, da vse preveč razpravljamo, pa vse premalo naredimo, no. Zakaj bullshit? Nič. Nič se ne dogaja, nič se ne odvija, nobene scene, kulture ne, športa ne, nič ne. Se vemo, kaj je, ne? Drugo, kar ostane, ne? Nič ne, no. Dobesedno, nič. Tako, ne vem. Ne vem. Ja. Leute in Bistrica sind gut, nur Probleme gab mit Polizei, Fantasie,
Polizei, Fantasie, dann erst fantasieren, dann, was macht dann? Provozieren, schikanieren und dann kassieren. Ja, so ist das in Bistritzer Polizei. Alles Polizei Maribor Polizei. Noče življenje v Bistrici, kako se ti zdi? Življenje v Bistrici? Noči. Zdaj je bedno. Zakaj? Zato, ne življenja. Kaj prideš je v glavnem špon? Ful špon. Dve urce, dve pive in greš domov. Ali pa v avto. Pa domov. Aj, bolj bravo. Zakaj? Zato, ki ne je dosti placa, ko ne bi lahko šel. Ja, bi rekel, sem bolj malo tukaj, ne? Tako da... Ne vem več, kako je tle. Pa, v glavnem si v Ljubljani? Ja, več ali manj. No. A v Ljubljani je puno boljše kot tle? Ma ja, več se dogaja, ne? Tako da je boljše, ja. Mal zabušavajo, bi bilo lahko kakšen diskač, ne? Kao. Točno življenje v bistvu. Grozno. Zakaj? Ne vem. Pa ti? Bomba. Super. Dobro, življenje odprti je bomba. Ok. Prane, prava bomba! Ignorirajte, on ga je malo... Kaj, obrljeno je nomičke, no. Srednja žalost. Srednja žalost. Kaleres. Kriza. Kaj? Kaj veš, kako je? V same dobre bare zahajamo. Noč ne spijemo, ki ne denarja, kaj ćemo narediti? Kaj ćemo narediti? Hala homo, ki spit, zabri to. Joku na nuli. Zakaj? Tukaj nemamo na kamer za jed. Joku šo. Vite, nekaj na pasu narediti. Pa tle zeljeni? Tle pa je varianta. Tle je varianta v sedalo. Now I don't know what that meant. Nočno življenje in relaksiran drekec, spalno naselje, pred mestje Postojne. Danes je prav prazno, ne? Danes je proti prazno. Večkrat. Kaj pa drugače, kako se vam zdi tle? Fino. O, mene ubilo ovo. Kaj, ne samo v nočnem je stvar, je stvar v celimi dnevi. Kaj, povedi? Nekakva, vse se nečno dogaja, vse vemo, vse naj pogledajo okoli. Vse ljudi, kaj se skrivaš za mano? Se vidiš, ne, sam, kako je. Je na nivoji, no? Tako, no. Trenutno se mi zdi v redi, ne, samo tako nasplašno, pa ne vem, ne, bi se dalo meniti tega in to ne. Trenutno je v redi, trenutno je v redi. Hello my mother, hello father, why do you make me put me out of mother sometime before? Oh yeah, no, no, no. I wish that I was not born, why didn't you make abortion on me? Now you can see I'm a man without a future. What can I do? I'm asking you, where can I go and to be? There is no place for me in my native town. So what can I do? I'm asking you, where can I go and to be? There is no place for me in my native town.
house, new guitar, new clothes, and ganja for all of my friends to get stoned every Saturday. So what can I do? I'm asking you, where can I go and to be? There is no place for me in my native town. So what can I do? I'm asking you, where can I go and to be? There is no place for me in my native town. Dobar dan, javljamo se iz Ljerske Bistrice, ponovno po leti 96. Imamo prašali zdaj tle člane, kako se jim zdi kaj life v Bistrici. Bel malo smo v Bistrici, no, ni napačno. To je že drugi intervju, ki ga dajem v zadnjih 20 letih na to temo. Kakšne so zdi življenje v Bistrici? Skromno, ampak zadovoljivo. Kaj si mislite, kultura, šport, dogaja ti? Ja, odvisno od generacije. Ne? Jaz imam otroke, tako da otroci imajo kar precej športnih dogodkov, pa za kulturo je delno poskrbljeno v šoli. Ne? Bi bilo pa lahko marsikaj, recimo, dvorano bi nojno rabili za koncerte, za predstave. Kaj pa je zdosti poskrbljeno za mlade, da bi ostali doma? Ne, zato ker ni službno in preprosto nimajo tukaj kaj delati. Kakšno se vam zdi življenje v Bistrici? Vsak dan bolj zaostalo. Kaj jaz vem? Vsak dan, bi rekel, manj mladine, ne gospodarstva, ne delovnih mest, vse bežijo v Ljubljano in... Ja, samo v Ljubljano. To se pravi, bo vso, tako da morajo, do, ali pa doma pred starših, do 30 let, do 35 let. Ki so doma. To je žal se povedati. No, življenje v Bistrci je simpatično. Sem se vračamo za vikende, domov, prijatelji, družini. Malo na vdih. Pa se pravi, ne živiš v Bistrci med tednom? Ne, med tednom ne. Nikoli. Pa se ti zdi, da Bistrce zadosti naredi za mlade, da bi ostali doma med tednom? Oziroma, jaz z gimnazijo je to bil super napredek, da se podaljšalo to obdobje vsaj za 4 leta. Naprej pa bi verjetno služba mi mogli to delati, kar pa je stvar politike. Ne delamo reportažo z Bistrca. Kakšno se vam zdi življenje v Bistrici? Veste kaj, ma mi nismo z Bistrce. Smo prišli samo na Semlj, ne? Pa prije ste pogosto krat na Semlj? Ja, skoraj tako, vsak mesec enkrat. In ko se vam zdi, da se spreminja skozi leta? Ja, Semlj meni se zdi, da je na boljše. Semlj? Ja, seveda, malo trgovine, centri, vse lepo, urejeno. Kaj pa obisk Bistrčanov? Bistrčano pa jih ne poznam. Ako je? Ja. Zdaj, kaj te vredi. Zakaj pa? Zato, ko je slično ne giblje. Pa se vam zdi, da je zadosti poskrbljeno za mlade v Bistrci? Ma je, po mojim. Zdaj se začeli, da je košarka da ima naprej delala. Ko se nekaj pripravljam za sezono. Ja še bilo pa mrtvo, ne. Kaj pa, zima je bila. Kaj pa primerjava z vaših cajt v Bistrc pa danes? Ko noč pa dan. Ko noč pa dan. Ja, nažal, jaz mojih 80 let tako drugače, kot je pozim. Ne malo mlajši prijeti v roko, pa oni začeti delati. Če će živjeti. Če ne pa bo križ, ne. Vse je prostore imajo, ne? Sam volja manjka, ogum, vizija, človeštvo. To je važno. Kakšno se vam zdi življenje v Bistrci? Ja, odvisno, na kjer mi področje vas zanima. Kultura, šport? Kultura je zelo pestra. Poglejte, evo, jutri vas vabim na dobrodelni koncert. Lahko prideste pomagati našim družinam, ki so se znašle v socialni stiski. Po moje je v naši občini kulturno področje fan razvito. Imamo dosti delujočih kulturnih društev. Razne, bom rekla, gledališke predstave, razna vaška dogajanja. Zdaj šport, kakšen nogometni klub, rokometni, neki tenisa, zadnje cajte, košarka, neki se najde, no. Gospodarstvo pa imam šlo. Kaj pa Bistr zadosti poskrbi za mlade, da bi ostali doma? Verjetno premalo, no, ampak ne sam Bistr, ne vem, če lahko rečemo, da Bistr lahko za to poskrbi. Po moje je že umeščenost naše občine v državni zemljevid tako slaba, da se zaradi tega ne smemo razvijati, ker po moje nas država zavira. Sej, verjetno,
vemo zakaj. Posredno bi razvijali Hrvaško. Nažalost smo malo odzadi, dosti odzadi. Bomo spremenili. Se bomo borili do zadnjega. Tako, apsolutno. V Bistrci je zelo v redu, kadar je semenj in kad ni semenja, je žalost. Pa kako se semenj spreminjal skozi zgodovino, ko se vi spremljate? Da nas trenutno slabše kot ponovali. Vse, nasploh. Same neke trgavine in to je to. Ne. Pa Bistrc za dosti poskrbi za mlade, da bi ostali doma? Ja, to pa ja. To pa fajn poskrbi. Kaj smo se ti zdi želeli v Bistrci? V Krgdan. Jaz sicer nisem Bistrčanka, prihajam iz Postojne in sem ravnateljica na tej šoli. Kakšno se mi zdi življenje v Bistrci? Tako oddaleč, ne? Zdaj, ko sem bila v razredu, se mi je zdelo zelo, zelo krasno, no, ker je taka tišina. Profesorca je primerjala učilnico v Ljubljani pa v Postojni, oziroma v Ilirski Bistrci. To, ki smo slišali ptičke, v Ljubljani bi slišali pa hrup. Ne? Tako da mislim, da določene stvari so kar pozitivne, včasih je pa verjetno tudi kaj negativnega. Ne? Ta oddaljenost, mogoče kakšna slaba povezava, ker res rabite novo cesto in novo povezavo. Mislim, da to bi bilo pa tisto, kar bi tudi Bistrco naredilo bližje Ljubljani. Kaj pa za mlade v Bistrici se vam zdi, da je zadosti poskrbljeno? Jo, zdaj, ko ste dobili gimnazijo, jaz mislim, da skrbi občina odlično za vas. Zdaj za ostale dejavnosti pa nimam pogleda, ma verjamem, da se trudijo za vas. Življenje v Bistrici, kakšno se mali? Kako, življenje v Bistrici? Ma meni do zdaj je prav fajn. Čeprav si pravi, da nekaj zadelat, ma si zmeram najdemo kakšen plac. Tako da, če ne se pa sedeš v avto, pa greš kam drugam. Tebe, ne. Ki si velik. Matematiki. Lahko eno vprašanje. Kakšne se ti zdi življenje z Bistrice? Vrije, kaj? Dogajanje, kultura, šport. Vrije, dej. Vse, mislim, folka je, kaj, fešte so. To je to, ne. Kakšne se ti zdi življenje z Bistrice? Delovno. Premalo žurk je. Lepa narava. Zanimivo. Nijedih dobro. Lepo. Pa ti? Dobar, babi. Življenje v Bistrci? Ne, hvala. Življenje v Bistrci je čudovito, delovno, aktivno, včasih tudi dolgočasno, monotono, zaradi istih ljudi, drugač pa kar pester, odkude mislim, da bi vsak, ki ne živi v Bistrci, pa pršel v Bistrc, se tle zelo fajn počutiti. V bistvu zdaj tako večina ljudi nerha, da se nič ne dohaja. In mislim, da je tle tudi en bistrški sindrom, pa ne sam bistrški sindrom, ampak kar vse slovenski sindrom, ko vsi želijo, da bi nekdo na mestu v njih nekaj naredil in pričakevajo, da se bo nekaj zgodilo. Kukor dohodek v mestu Goge. Bistrci lahko tudi Goga za prebivalce. In ljudi morajo zmozgati v Bistrci tu, da morajo v eni začne delati in se sami aktivirati in da bom objenjem neč hriti prinesu. Tu je zdaj, kar se pa tiče naše vlade trenutno ne vem koliko podpira, je pač dolgočasna kukor vsaka vlada in mislim, da je tle ne ledek, da nekaj naredijo. Ne? Ja, se dogaja v klubi, se dogaja po Bistrci, se dogaja po sod. Ma ne bom sam špotala, malo bi bilo več, bom rekla tako. Pa se ti zdi, da Bistrce naredi za dosti za mlade, da bi ostali doma, da bi uživali te cajdo, ker so doma? Ne, to absolutno ne, ker se že vidi, da bežijo in ne prihajajo domov tako po gostu. Bomo tako ostane tudi. Življenje v Bistrci? Ja, bom pol. Če bo ključ, življenje v Bistrci? Kukar je rekel že punk 96 ga puš buri, nič pametnega še zdaj. But I know money and no muscles can get. So what can I do? The revolution in the zoo. Or to drag myself into tears and die so young, sad and lonely. So what can I do? I'm asking you, oh, where can I go? Where to be? There is no place for me in my native town. So what can I do? I'm asking you, oh, where can I go? Where to be? There is no place for me in my native town. So what can I do? I'm asking you, where can I go? Where to be? There is no place for me in my native town.
kakšno je življenje v bistvu? Nikakovo. Ja, res. Kako je res? Kaj se vam zdi, da je bilo treba narediti, da je bilo boljše? Delovna mesta, pa... Mladina pohaja. Mi stari mojmo delati. Kaj pa? Pa se vam zdi, da je zadosti poskrbljeno za mlade v Bistrici, da ostanejo doma? Ne, ni. Lepo. Lepo? Meni je lepo, kad take mlade vidim, kot ste vi. Pa se vam zdi, da je Bistrc zadosti naredila, da bi taki mladi ostali doma? Ne, neč. Neč ni naredila. Da to se bi živa. Kakšno se vam zdi življenje v Bistrci? Ja, po eni strani je zanimivo, po drugi strani pa mrtvo. Mislim, vsaka čast temi mladinskimi klubi Nada Žagar, ki da nekaj od sebe, najbolj prepoznavno. Prepoznavni znak mladine je Bistrce, poli druga je gimnazija, drugače pa delovna mesta so pa, ko da jih ni. Pa se vam zdi, da bi občina mogla kaj tle narediti? Veliko, je imela časa, je imela prilike, ne moram pomagati, ni nič naredila. 3000, danes sem čital, 3000 ljudi se vozi ven se z Bistrca na delo, 2000 pa zaposlenih, danes sem čital tega. Kaj ne to sramota? Smo ena najbolj zaostalih mest v Sloveniji, pa tudi kriteriji občin v neko razvitosti, ki jih vsako leto objavi vlada, razvitosti občin, po razvitosti občin, tega ne upošteva, da je pri nas 14.000 prebivalcev in 2.000 delovnih mest. Hvala lepa. Hvala vam. Vidiš, kad imaš 73 let, pa moraš še delati, onda jebi ga. Kako da ti rečem da je dobro. Je dobro, če lažem. Wow, odlično. Pa se vam zdi, da je Bistrc zadosti naredila za mlade, da bi ostali doma? Čujte, tle baš za mlade ni veliko narijeno. Nemaju kam jeti, prvo. Drugo, nemaju dela. I kaj? Su u CSP, ma to hoće reći, socijalni problem. SP. Ko jasno? Ne vem, kaj bi rekao. Kultura se zdi, da ste poskrbljeni za kulturo, šport? Ne, ne, slabo. Slabo. Malo. Ne neč, televizija ne dela, kulture ne, skoraj idem, smisleno. Ba, nisem bil že dolgo, naprimer, u kakšnem klubi ali kaj tašnega, pa ne vem, mislim. Se vam zdi, da je Bistrc zadosti poskrbela za mlade, da ostanejo doma? Slabo. Dobro, hvala lepa. Kakšno se ti zdi življenje v Bistrci? Kar dobro. Ja. Zakaj? Ma, nič ne manjka, kaj. Pogoji so dobri. Tako da, ne vem. Še kaj drugega. Za mlade sem zdi, da je Bistrc zadosti poskrbela, da ostane doma. Ja, če tako pogledam, šola je, gimnazija, dela pa ni, ne. Zato tudi jaz ne delam tle v Ilirski Bistrici, se vozim drugam, ne. Tukaj bi mogli kaj se premaknati naprej. Puš Bura, en intervju, ki bi... V Kurci. Drugega neku samo štarijo. Ne? Je treba narediti tudi kakšno bolj malo na kulturi pa na športu. Kada smo hodili v park, ne? Zdaj pa nema še čkonjet. Še v dve trave, ki rasejo, tam bodo naredili parker plac, ne? Sej... Znači, ne vem. Življenje v Bistrci. Življenje, kaj je to? Bistrc, kaj je to? Je Bistrc bistra ali ne bistra? Je življenje živo ali ne živo? Kaj ćemo mi s tem narediti zdaj? Čemo Bistrci dati življenje ali ćemo življenje dati Bistrc? Ali ćemo imeti življenje brez Bistrca ali ćemo imeti Bistrc brez življenja? Sej, jaz mislim pa da še sami ne vemo kaj bi teli imeti. Tu je to. Se da živeti v Bistrci. V Bistrci se da živeti, da se tudi umrti.
Bistrci zna biti življenje težko, smrt zna biti malo lažja. Bistrc sam po sebi, ja, tako je to. Bistrc je smešen, ja, to, bravo. Dobra asociacija, Bistrc je smešen. In jaz sem smešen, vi ste smešni in oni so smešni, vsi smo smešni. Bistrc je živ, živ je Bistrc, živeli, žive v Bistrc. In kdo je tako nas dela smešne? Mi sami se delamo smešne, najbolj. Pa Bistrc nas dela smešne, pa življenje nas dela smešne. Žalostno. Mladi nemajo dela, tovarni, cesta nam je, autocesteni, kaj? Zaprti smo, ko da bi bili, ne vem ki, čisti juh, čist navaden južni žep. Pa se mi zdi, da bi občina lahko več naredila pri tem. Lahko bi kaj več naredila. Lahko bi se potrudili, pa kakšna delovna mesta nova odprli, lahko bi tisti bazen od zadej popravili in tako naprej. Lahko bi, če bi pokazala saj malo truda. Ja, jaz vodim dramski krožek na gimnaziji. Ja. Ne vem, se mi zdi, da če bi se vsi malo potrudili, bi šlo, ne? Tako da... Ja. Pa je za dosti podpore z Bistrca? Kaj jaz sem, mislim? Za take, kakor ste vi, če sami s svojim delom ja, nekaj dati. Ja, moraš ful sam dati, no. Pa ful se sam angažirati, sam se mi zdi, da... Če bi še malo bolj motivirali, bi to kar stjaklo, no. Veš kaj, meni je bilo, prej mi je bilo lepo, zdaj pa sem boljši, pa sta pa malo bolj slabo. Ma vseeno lepo. Je? Se splača živeti, ja. Kakšno se ti zdi življenje v Bistrici? Pizi do konca, voda. Kaj je v pizi? No, vse je v pizi, kaj nemam kam iti ven, niti neč pizda. Nekaj bi treba izmozati novo. Ja, eno člansko oštarijo bi treba. Klubska je varianta, klubsko oštarijo, to bi treba izmozati. Kaj pa kultura, šport? Kultura, šport, mir je slabše, mladina je vse v pizo. Vse je samo računalniki, Facebook in tako, tu ja. Ne neč, tu ne je podobno mladini, no. Jih ne bi več videti več? Nikjer jih ne, neč. Mrzla voda, totalno. Pa miš, da bi občina lahko naredila na temu, da bi... Lahko bi, ja, bi, čez, lahko vi, če bi se potrudili, ja. Komod bi lahko naredili, ja. Kekcu, ki je treba naložiti. Ne, pred kekcu ne bo nič. Bo ta faj. Ej, hvala. Uživajte. Bog. Pozdrav, Bistrci. Bistrc v vestih besedah je prve Pušinava, drugo jako dobro mesto, ne? Jako dobro mesto, puno se pije, puno se žura. Če premjera ste se žano, Postojna, Pušinava, totalno proti Bistrci. V glavnem je lepo. Če bo to cesta v Amerika, kje ne bo, v glavnem bo super tle. In z vsem tem, kako je kvaliteta življenja v Bistrci? Kvaliteta je solidna. Če dokler je pive in vina, bo vredi. Kaj pa kultura, šport? Kultura, šport malo bolj slabo, ma napreduje. Bo, jača, se jačamo. En klap. Kaj pa, še ne. Čeno? Kaj pa se ti zdi, da je zdosti pa skrbljeno za mlade v Bistrci, da bi ostali doma? Doma, kje doma, tle? Ja, v Bistrci, pač v bistrški občini. Ma kje, kaj se nemajo kaj te delati, kaj ćemo te delati? Vija, vsi vija. To je, ja, kaj ćeš, jebi ga. Fuck off. Ja, jebi ga, brdi. Ćao. Ko sam opazil pivka in kozina, gor, tu sam se sve razvilo, tu mesto je ostalo tako, u kojoj je bilo koda. Razen tek par firm, ki tudi one slabo delajo in ne vidim perspektive tukaj. Jedino da mladina gre nekam drgam dela z Bistrca, kam će jeti? Ne vem, če imaju kivu Ljubljani, ali kam drgam, gdje, Bistrc pa je mrtva. Pa se vam zdi, da Bistrčka općina za dosti poskrbi za mlade, da bi ostali doma? Nije, apsolutno nije. Prvo im zamjeram, ker mladina tudi nema ki svoji prostoru, nema nič, ima ta stari klub, to podrtio tle, razumeš, ki se unutra peštaju. Ma prav nič ne skrbi za njih, apsolutno. Pa glede Sokolskega doma bi mogla općina dati veće potrebe? Brez skrbi, glede Sokolskega doma bi mogli tu renovirati komplet vse. Sve je stara stavba, bi loko popravili, bi bilo vječno unutra prostora. Za kaj bi treba rušiti, ne vem kaj. Ma sploh mladini ne daju neću Bistrici.
Zdaj, ko fond popravljajo ta park in ne vem kaj, delajo neumnosti, razumeš, tu so mogli že prej narediti. Očiti se, da mladina ima tudi športna igrišča tle, nije tam u šulo in ne vem kam. Tle. Tu mi se spok ne dopade, ta Bistrc je komplet u kursi, tako, javno povem. In ta uboga mladina, kaj ostane? Da zapali ten trauso, da se vzame liter vina, da gre kje pet razumeš, ki nema nobene perspektive. Su tako razočarani, ko sam jes opazil, ma neč nej, neč, Bistrc je mrtva. Ja, življenje v Bistrci je pač tako, kakor se ga znamo narediti. Veliko krat lepo, kakšenkrat je pa tudi kakšna grenka izkušnja. Zame je res lepo, ko sem se po dolgom študiju v srednji šoli in na fakulteti vrnil v bistriški kraj, 80. leta in cel cajt živim in delam tukaj, tako da sem kar zadovoljen. Kaj pa se vam zdi, da je Bistrc zadosti poskrbi za mlade, da bi ostali doma pa... Ja, Bistrc je imaginarna terminologija. Jaz mislim, da mladi zadovoljstvo ne poskrbijo za pestro življenje mladih, sicer pa sem prepričan, da je tudi za mlade lepo življenje, da smo verjetno po razvoju malo nizko pali, ampak glede na to, da na mladih svet stoji, verjamem v moč mladih in v lepši jutri v Bistrci za mlade, po letih in tudi za nas mlade po srcih. Se ti zdi, da je Bistrška občina zadosti poskrbi za mlade? Ma, ne se zdi, da niti ne, če pogledaš te videti v sobi. Šport, kultura, dogajanje, vikendi med tednem? Malo, malo. Sploh ne odi folk ven, premalo folka je tukaj. Ne. Sam trije smo zdaj tukaj. Pa se ti zdi, da kdo bi mogel poskrbiti za mlade, kaj bi mogel biti? A nijem pojma, po mojem kakšno športno društvo, pa kaj tukaj. Prej se tle ful dogajalo, zdaj pa neč več se razbiti. Ne. Življenje v Bistrci nazaduje. Nazaduje. To je vse, kar lahko rečem. Zakaj pa? Zakaj pa? Mislim, povedate se malo okoli, pa boste bili vse sasvim nejasni. Ne? Prvič mladina, drugič pokojnine, tretjič. Vse bo šlo v pizdo, kaj ni ti rečem. Se ti zdi, da bi občina lahko kaj več naredila za mlade, da ostanejo doma, da ne grejo ven in tako? Ja, občina bi lahko zrihtala, če ne, najmanj, če ne, glej, minim, tisto, kar lahko, tisto, kar je pred vrati, bi lahko vse, ne, da se vse dve ure, je bi ga se zle zamujeti, bilo puno bolje, jaz mislim, da ja, no. Ta tabla stoji razbita že 2 leta tle, so otroci nemajo kandidat, ne. Kakšne so zdaj življenje v Bistrci? Pa v redi, lahko bi bilo malo bolj poudarka na športi, no. Drugače pa v redi. Pa kdo bi ta poudark mogel narediti? Ja, župan, on ima denar. Pa bi lahko tudi on kaj več naredil, zato da bi bistriška mladina ostala doma? Ja, ne vem, bi bilo bolje, da grejo ven, ne. Na igrišča in tudi se obnovijo, kukaj da zdaj se tle obnavlja. Pa lahko bi popravili še igrišče za nogomet. In spodbudili, da smo reklamirali. In odprli kot nov klub za šport. Je bilo bolje. Dobro. Nam je dobro v Bistrci. Edino, kaj? Kaj nam manjka? Ne vem. Pes. Manjka nam bazen za čofa, tako povedi. Kaj nam manjka? Bazen. In kaj še? Za. Puno igra za otroke. In puno igra za otroke. Kakšno se vam zdi življenje v Bistrci? Ba, jaz ocenjujem, da je zame Ilirska Bistrica najlepše mesto na svetu. Čeprav tako zabačenega kraja že dolgo nisem videl. Ampak upam, da bomo stvari spremenili in da bo postalo še bolj prijazno tako za starejše kot za mlade. Pa se vam zdi, da je Bistrc zadosti poskrbi za mlade, da bi ostali doma? Ne. Očitno, mislim, brez dvoma premalo.
Torej, premalo je delovnih mest, premalo je organiziranih dejavnosti za mlade, tako da definitivno to mesto za mlade ni prijazno. Kaj pa na področju športa in kulture? Je slika podobna. Torej, mislim, da bi morali več posvetiti temu področju. Ravno danes so bili pri meni iz projekta Nova Gorica. Gledali smo tudi analizo športnih igrišč in otroških igrišč v občini in na osnovi tega bomo pripravili tudi in predlog, kako bi se športne dejavnosti v občini Ilirska Bistrica bolj uspešno razvijale. Se pravi, se zgodba o uspehu Slovenije, ko je predsedovala Evropske unije, ni dotaknila Ilirske Bistrice. Zakaj se vam zdi tako? Mislim, da je to zgodba o uspehu za občino odvisna predvsem od prebivalstva in od vodstva občine. Torej, potrebno je poiskati investitorje, jih pritegniti in ponuditi primerne programe, predvsem pa omogočiti, da se industrija razvija. Trenutno v Ilirski Bistrici ne moremo se zidati niti ene industrijske hale zelo skromnih razsežnosti, kaj še le kaj večjega. Dobro, najlepše hvala. Hvala. Čau. Čau. What do you think about the night events here in this club? Yeah, it's my first time here, so I cannot judge a lot. But I don't know, I think they are pretty nice. You know, lots of people having fun, and good people, good bands, and good mood. Kakšno se vam zdi življenje v Bistrci? Ma, zaenkrat dohcaj sam. Če so pa take koncerte, pa mičko na boljš, ne? Ja, če ne bi bilo MKNŽ, bi bilo propad. To je to. Življenje v Bistrici, fenomenalno. Ne, povedi po resnici. Fenomenalno. Odlično, odlično. Premalo ljudi dela, ki bi lahko delalo več kot za ta klub. Dela je puno. Koncert je puno, a še zvera premalo dej, da se skupaj povarati. To je to. V bistvu ti je res cool, samo problem je v temi, ne? Ker se folk inač ne da. In folk pa inač ne naredi, ne? Ampak nekako stvari se zadnje cajte ful obračajo na boljše, ne? Tako da power to the people. Meni se zdi, da je tle vse v redu in da ful dogaja za mlade. Edini problem je to, da se ponavlja prevečkrat tista scena, kakor so, ne vem, kras, hardcore in da manjka neke raznolikosti v koncertah. Zdi se mi pač, ja, to je tudi problem. Zdi se mi pa, da manjka tudi neke, da se mladina razvija v različni kulturi, kakor je naprimer nek ples, gledališče, ne vem, filmi in televizija, to je to. Hvala. Thank you.